Današnji prvi predavatelj bo psihoterapevt gospod Milenko Kovačevič. Na predavanju z naslovom Ločitev v partnerskem odnosu bomo spoznavali, kako se posameznikova osebnostna zgradba odraža v procesu ločevanja. Zakaj se nekaterim ločitev zdi nemogočna in nekaterim zelo težka? Prav tako bomo skupaj razmišljali o tem, kako to, da se nekateri pari hitro odločijo za prekinitev zveze. In v čem se pari, ki se uspešno ločijo, razlikujejo od parov, ki se z ločitvijo mučijo dolga leta? Naša druga današnja predavateljica pa bo socialna delavka, gospa Eva Šinko. Na njenem predavanju z naslovom Odvzem otroka, miti in resnice nam bo predstavila svoj osebni pogled na koncept socialnega dela in odnosov v praksi. Govorila bo o tem, kdaj in zakaj CSD prične obravnavo družine, kdaj in zakaj je potrebno otroka umakniti iz družine, kako takšni ukrepi vplivajo na otroka in na celo družino in o tem, ali se otrok lahko vrne v družino, prav tako pa tudi, kdo ve in odloča o tem, kaj je v otrokovo najvišjo korist. Lepo vabljeni, da se nam pridružite na obeh predavanjih današnjega dne na kanalu 2. Na tem mestu pa bi se v imenu organizacijske skupine Tedna možganov in Sinapse želela zahvaliti letošnjim sponzorjem in donatorjem. To so Javna agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije ARS, Federacija evropskih nevroznanstvenih združenj FENS, Fundacija Dana, Metalka Mediji, Roche, Adria Lab in vsem drugim sponzorjem in donatorjem, ki so nam omogočili organizacijo letošnjega Tedna možganov. Naj vas povabim tudi, da nas spremljate na naših socialnih omrežjih preko Facebooka, LinkedIna in Twitterja. Prijavite se lahko tudi na novičnik Tedna možganov in Sinapse. Povezavo do prijave na novičnik najdete na spletni strani Tedna možganov, na kanalu 1 in na kanalu 2 in v opisu dogodka pod videom na YouTubu. Tam boste našli tudi povezavo, preko katere nas lahko podprete z donacijo, za katero vam bomo hvaležni. Še nekaj trenutkov in pridružil se nam bo naš prvi današnji gost, gospod Milenko Kovačevič. Gospod Milenko Kovačevič, lepo pozdravljeni. Se slišiva? Super, Se odlično. slišiva, vidiva. Odlično. Krasno. Dovolite mi, da na za začetek nekaj besed povem o vas. Naš današnji gost je psihoterapevt z 20-letnimi izkušnjami psihoterapevtskega dela. Poleg klinične prakse deluje tudi edukativno in preventivno, izvaja številne delavnice in predavanja s področja razumevanja osebnosti in medčloveških odnosov. Danes bomo prisluhnili njegovemu predavanju z naslovom Ločitev v partnerskem odnosu. Na tem mestu pa bi vas želela opozoriti tudi na to, da lahko našemu gostu tekom predavanja zastavite tudi kakšno vprašanje. Ob koncu predavanja bo namreč čas namenjen odgovorom na vaše vprašanja, ki jih zastavljate preko programa Slido. To povezavo, kjer lahko napišete vprašanje, najdete na spletni strani Tedna možganov pod videom na kanalu 2, če pa nas spremljate direktno preko YouTuba, pa v opisu videa. To bi bilo vse glede vprašanj, ki jih lahko zastavite predavatelju. Na tem mestu pa, spoštovani Milenko Kovačevič, izvolite, predajam besedo vam, spoštovani gledalci, vam pa želim prijetno in poučno spremljanje predavanja. Hvala. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Danes se bomo pogovarjali v okviru tedna možganov o ločitvah. Dobro, gremo na pot. Zdaj se zastavlja to temeljno prvo vprašanje, kaj je to danes, kaj se dogaja med pari, da je tako visok procent ločitev oziroma razvez med današnjimi pari. Če pogledamo tradicionalne pare, ki so živeli recimo par desetletjih nazaj, recimo 50 let nazaj, 40 let nazaj,
vidimo, da so se takrat pari predvsem zbliževali ali pa združevali v zakonske zveze zaradi preživetja, zaradi skrbi za potomstvo in seveda za skrb za osnovne potrebe, življenjske potrebe, seveda brez katerih se ne da živeti. Tako da so takratne zveze predvsem bile s tem namenom in ne tako, kot je mogoče to danes, da je današnji namen bolj nekaj drugega, neke nove in drugačne vrednote. Torej, takrat so pari manj se ukvarjali s tem, kaj je sreča, kaj je ljubezen, kaj je smisel, prijetna, neprijetna čustva, ampak v večini primerov so v bistvu to bile mnogokrat dogovorjene zveze in jasno razdeljene spolne vloge, v kateri so moški vedeli, kaj je njihovo, na drugi strani žene so vedeli, kaj je njihovo. Vendar, mogoče je bilo dobro v enem stavku, da tukaj omenim, takrat ni problemi partnerski zvez so predvsem bili hudo trpljenje in zelo pogosto trpljenje žena, ki so bile pogosto ali pa večinoma zelo podrejene, izkoriščene in skratka niso bile dovolj cenjene strani moških ali pa družinskih članov takratnih, recimo parih generacij. Tako da so zaradi same nuje in preživetja in potomstva velikega števila otrok, mnoge žene bile prisiljene iz čiste nuje ostajati v dolgotrajnih zvezah in včasih zelo trpeti. K sreči se ta tradicionalna oblika sobivanja v partnerskih odnosih počasi po drugi svetovni vojni začela spreminjati, in mnoge žene so začele hoditi v šolo, študirati, se zaposlovati, imeti svoj poklic in so korak po korak se osamosvajale, postale so avtonomna, samostojna človeška bitja, enakopravne, enakovredne moškim. Zato so se tudi začeli spreminjati partnerski odnosi in so tudi vrednote v partnerskih odnosih. In smo prišli nekje do danes, kjer so te spolne vloge moški, ženska, se je zelo, kako bi rekel, premešale in zelo difuzne postale in danas ni dovolj jasno, kaj je čigava vloga. Danas imate mnoge žene, ki marsikaj, kar moški obvladajo, zmorejo enako tako ali pa celo boljše in obratno, da moški marsikatera opravila, ki jih zmorejo ženske, opravljajo celo bolj kvalitetno kot ženske. Tako da nimamo jasne te tradicionalne razdeljene te spolne vloge in mnogi pari so danes ekonomsko, egzistenčno samostojni ljudje, imajo svoje poklice, imajo svoje službe, svoja stanovanja, hiše, avte, svoj denar, skratka ljudje, svoj krog prijateljev, socialno mrežo in skratka ljudje, ki so v precejšnji meri popolnoma samostojni. In se zastavlja vprašanje, kaj pa potem s partnersko zvezo ob teh samostojnih ljudeh. In potem pridemo do enega zelo zanimivega vidika razvoja ali pa napredka, kako hočete, ko ljudje stopajo v partnersko zvezo zaradi nekih drugih vrednot, kot so bile nekoč. In danes to imamo recimo primer, da mnogi ljudje iščejo v partnerski zvezi srečo. Mnogi ljudje iščejo v partnerski zvezi ljubezen, iščejo smisel, iščejo zadovoljstvo, iščejo užitek. Skratka, vse tisto, kar nekoč pred 50 leti, recimo ali pa več, sploh ni bilo govora o tem, zakaj, zato ker so se ljudje takrat borili za preživetje. Spravi, to je bila ena taka cona preživetja, danes pa smo v eni coni užitkov, ker ljudje pač imamo zadovoljene, večina ljudi, ne govorimo o tisti, ki živejo v nekem pomanjkanju, ampak govorimo o večini, ki v naši kulturi imajo zadovoljene vse potrebe, skratka hrana, voda, bivanje, oblačila, odnosi in tako dalje, so pri neke osnovne egzistenčne potrebe zadovoljene in potem ljudje ostanek življenja, ostale aspekte življenja živijo zaradi tega, da izboljšajo kvaliteto življenja, ne pa preživetje. Tako se je zgodilo tudi v partnerstvu, da mnogi ljudje danes v partnerski zvezi iščejo smisel v zadovoljstvu, užitku, radosti, spred, da se imajo fajn po domače.
Skratka, da se imamo rada, da se pogovarjamo o čustvih, sploh o prijetnih, da potujeva, da se razvijava, da se razvijava na poslovnem področju, da šibamo karijero in tako dalje in tako dalje. Skratka, današnji človek, sploh mladi ljudje danes, stopajo v zvezo z eno tako zelo kompleksno, mnogo bolj kompleksno predstavo o tem, kakšna zveza bi trebala biti. In potem, ko se dva mlada človeka ali pa relativno mlada človeka srečata in se zljubita, ko se zbližata, potem hitro ugotovita, da nekaj ne štima, se pravi, da nekaj ne klapa najbolj. Zakaj? Zato, ker hitro ugotovita, da se pogosto precej razlikuje ta okrog tega, kaj za mene predstavlja partnerska zveza, kaj pa za tebe. In te razlike so pogosto take zelo temeljne, sploh okrog tistih vrednot, ki so najbolj pomembne za partnersko zvezo vsaj enega. In potem imate danes recimo slučaj, da se recimo v današnjem času ali pa recimo zadnji sem zasledil en podatek, da se v prejšnjem letu 2020 razvezalo ali pa ločilo, kako hočete, nekje okrog dobra tretjina parov, kar je zelo tak relativno visoko število in se zdaj zastavlja vprašanje, zakaj je to tako. Ok, to je bil nekje uvod. Moj namen danes je, da povem nekaj besed o tem, zakaj se mnogi pari razidejo, ločijo, a pa razvežejo. Veste, to so eni različni pojmi, ki jih jaz namerno poudarjam, zato ker jaz razlikujem eno formalno ločitev od psihološke razveze. To bom malo kasneje par besed o tem povedal. Torej, zakaj se nekateri pari ali pa mnogi pari razidejo? In drugo vprašanje, ki nas danes zanima, je to, kako se razidejo. Se pravi, kako se mi ločujemo. To je sila pomembno. Sploh pa to, kako to udeleženi doživljajo. Se pravi, on, kako doživlja, kako ona, oziroma ona, on, ali pa recimo primeri ona, ona, ker danes imate tudi istospolne zveze, ali pa on, on. In seveda, kar je silno pomembno, kako to doživljajo otroci, če pari imajo otroke, enega ali pa več otrok. Mnogokrat je to izjemno dramatično za deco. Zdaj tako, zakaj se recimo pari, ko se vzljubijo, ki se pa večinoma dan danes vzljubijo iz ene seksualne privlačnosti, všečnosti, seksualne želje in zaljubljenosti, ki ni nič drugega kot pa idealizacija in obsedenost z drugim, ki ni odnos realnosti, ampak en privid, ki običajno traja nekaj časa, običajno se tak nekje ljudje razljubijo tak nekje po 6 mesecih, 1 leto, 2 leti v povprečju. Seveda so pari, ki so dalj časa zaljubljeni, ampak govorimo o enem povprečju. Torej, pari, ki stopijo v partnerski odnos in začnejo živeti skupaj v istem gnezdu ali pa vsako v svojem gnezdu, ampak sta v partnerskem odnosu, pa sta bila zaljubljena, običajno se ta zaljubljenost razblini, ugasne v enem razočaranju. Zakaj? Zato, ker je nujno, da človek, ki je zaljubljen v drugega, v resnici ni zaljubljen v drugega, ampak zaljubljen v samega sebe oziroma v lastno projekcijo o drugem, ki ni nič drugega kot pa projekcija nekih svojih kompleksov, ki jih človek ni prerastel. In potem v enem trenutku, ko se začnejo prvi konflikti in prve razlike, takrat človek v bistvu uvidi, da ta, ki je z njim, ni to, kar je on verjel, da je, ampak je nekaj drugega in je običajno človek razočaran. Vendar, če smo mi uspeli v tem času priti do kakega otroka, da smo rodili 1, 2 otroka, pa da imamo skupni kredit, hišo, pa travo, pa skupne prijatelje, običajno vidimo, da smo že globoko zagazili v partnerski odnos in da to ni tak preprosta stvar. Spravi, takrat se začne trpljenje, ko ljudje ugotovimo, da to ni to, kar smo mislili, da je to. Skratka, gre za eno razočaranje in uvid, da partner ni tisto, kar smo si mi predstavljali, da je. V resnici je ta partner ves čas bil to, kar je, samo mi tega nismo uspeli videti.
Zdaj pa drugi en zelo pogost problem je to, da mi dva, ko se odločimo, da živiva skupaj v partnerskem odnosu, se sicer imamo zelo rada, ti si meni všeč, jaz sem tebi všeč, pa sva si privlačna, pa se ujamemo v spolnosti in tak dalje in tak dalje in ostalih dobrotah življenja, ko gre za užitek. Vendar, ko se začnejo prvi konflikti, začneva uvidevati, da se precej razlikujeva na nekih področjih najnega odnosa oziroma v nekih aspektih odnosa, ki so meni pomembni oziroma ki so tebi pomembni. Skratka, to je nekaj, kar je nujnost vsakega odnosa, da vsak od nas, ki pride in začne odnos, partnerski odnos, uvidi, da v bistvu ljubezen ni dovolj. Da to, da se mi dva imamo silno rada, ne pomeni, da nimamo silnih problemov in da ne moramo priti v eno resno krizo odnosa. Kaj to pomeni? To pomeni, da začnemo spoznavati, da je moja predstava, se pravi nekaj moj nahrbtnik, v katerem jaz imam ena svoja prepričanja, kakva zveza bi morala biti, trebala biti, da bi jaz bil srečen, zadovoljen. Seveda, ti si tudi tista, ki imaš svoj nahrbtnik, se pravi v svoji psihi, imaš svoje predstave, kakšen odnos bi trebal biti, se pravi, kako se bi jaz trebal obnašati v odnosu do tebe, pa da ti veš, da ti imam rad, kako se ti moraš obnašati, pa da jaz vem, da me imaš rada in tako dalje. In tako dalje. In bolj pomembni aspekti odnosa so, ki, pri kateri se mi dva precej razlikujeva, velča je verjetnost, da bova mi dva zašla v krizo odnosa, da bo vsaj eden od naju trpel in če to trpeljenje traja nekaj časa, recimo približno več kot 6 mesecev, pomeni, da je to že eno kronično trpljenje, ne glede to, ali je to glasno trpljenje ali je tiho trpljenje, ali se mi dva kregava, prepirava in tak dalje, ali pa jaz to tako na tiho trpim, pa ti nič ne povem, pa tu pa tam komu to zaupam in tak dalje. Skratka, gre za to, da vidim, oziroma ti vidiš, ali pa mi dva oba vidiva, kako to ni tako preprosto, ampak da je zelo kompleksno in običajno se takrat v taki začetni krizi začnejo ti prvi poskusi, kako rešiti ta odnos, tako da drug drugega skušava ukalupiti. Ampak to v bistvu pomeni, da jaz skušam tebe prepričati, da jaz imam prav, ti pa skušaš mene prepričati, da ti imaš prav. Skratka, vsak drug drugega želiva prepričati v pravo predstavo, ne, v pravo predstavo, se pravi, jaz vem, kaj je ljubezen. Ne, kaj boš ti meni govoril, jaz vem, kaj je ljubezen. In skratka, se začne to, daj spremeni se, ne, daj ti se spremeni se, pa ti si nemogoče, ne, ti si nemogoče in tak dalje in tak dalje. Se pravi, na bilo katerem aspektu, ki je pomemben, bolj pomemben je trpljenje hujše, večja je verjetnost krize, se lahko v bistvu ugotovi, da nekak ne štima najin odnos. In običajno, recimo ljudje ali pa pari, ki pridejo k meni, a pa mojim kolegom in kolegicam v eno obliko dela, psihoterapije ali pa svetovanja, običajno povedo sledeče, najbolj pogosti problemi v partnerski zvezi, ki terjajo krizo, so komunikacija. Veste, mi dva se imamo zelo rada, ampak nikak nam ne gre komunikacija. Potem je lahko to spolnost, vzgoja, potem je to skrb za gospodinstvo, prosti čas in podobno. Ali pa recimo pogovarjati se o čustvi, izražati ljubezen, se pravi prijetna čustva, imam te rad, pomembna si mi in tak dalje in tak dalje. Skratka, to so eni najbolj pogosti, najbolj pomembni, ker ljudem so ti aspekti pomembni. In običajno se ljudje na tem področju zelo razlikujejo in ko to traja nekaj časa, nekaj mesecev ali pa par let, potem nekaj, vsaj en partner začne razmišljati o tem, da ja, kaj pa če bi probali to razrešiti, pa potem poskušajo to ali same pa preko prijatelja pa s pomočjo psihoterapije ali pa začnejo tak potiho ali pa aktivno razmišljati, da bi nehali z zvezo. Dovolj je, da en partner o tem razmišlja in da je resna kriza odnosa. Vendar, pogosto so to upleteni drugi partner, otroci, moji starši, tvoji starši in potem je to dosti bolj kompleksno, kot se na prvi pogled zdi.
Zdaj pa tak. Mnogi ljudje se ne odločajo za ta korak, razvezati se ali pa ločiti se ali pa oditi iz odnosa iz mnogih razlogov. Torej, mnogi ljudje ostajajo, tudi kot tisti pred 50 leti, ostajajo tudi zaradi neke eksistenčne nuje, ampak mnogi tudi zaradi nekih drugih globih psiholoških mehanizmov, ki jim onemogočajo oziroma zaradi katerih si oni ne zmorejo iti stran, iti na svojo pot. In to je pogosto problem ene globoke odvisnosti ljudi, ki razvojno niso izpeljali ene pomembne korake razvoja, recimo prvega, drugega in tretjega leta starosti, ko s pomočjo matere niso uspeli teh osnovnih korakov odvajanja, počasnega odvajanja in osamosvajanja od matere. In so nekje obtičali v enem razvojnem stadiju odvisnosti in takšni ljudje običajno kasneje v življenju ne stopajo v partnerski odnos navezanosti, kar je bistvo odnosa ljubezni, navezanost. Jaz sem navezan, odločam se, da živim s tabo, vendar lahko živim brez tebe. Ljudje pa, ki so psihološko, se pravi duševno, globoko v sebi, doživljajsko odvisni, gre za prepričanje, verovanje, takšni ljudje se doživljajo, da niso zmožni živeti in preživeti brez partnerja. Zato takšni ljudje pogosto ostajajo v odnosu, tudi če zelo trpijo, tudi če je odnos zelo nekvaliteten, zelo boleč, zelo patološki. In včasih, ko se recimo zgodi scena, da partner najde nekoga drugega ali pa poskuša neko paralelno zvezo ali pa malo skače čez plot, za te ljudi, ki doživljajo odvisnost, je to sila boleče, to je izjemno trpljenje, ki je v resnici trpljenje malega otroka, ki čuti, da bo umrl brez matere. Veste, to je mnogokrat zelo dramatično. Vidite, da tudi dan danes mnogi ljudje čutijo, da ne zmorejo iti stran iz odnosa, ne glede na to, kaj drugi partner z njimi počne v odnosu, kako je odnos nezdrav in se mučijo in mučijo in mučijo in to je včasih cela leta, leta in leta. Pri nekaterih ljudeh to gre tako tragično daleč, da psihosomatsko tudi zbolijo, da celi sistemi telesa zbolijo in včasih se to konča tudi z bridko smrtjo zaradi nezmožnosti ločitve oziroma strokovno separacije, se pravi separirati se, odvojiti se, iti stran iz odnosa, v katerem ni ok. Veste, odvisnost otroka je nuja, otrok brez odvisnosti in starša ne more preživeti in je normalni vidik odraščanja, odvisnost pri odraslih ljudeh, zdravih funkcionalno odraslih ljudeh pa ni zdrava, ampak je znak ene patološke, enega patološkega regresa v zgodnje otroštvo. Vidite, kako je to zelo zanimivo, da danes tudi, če nek partnerski odnos nekako diši po razvezi in človek tak z enim delom sebe fantazira, da bi šel stran, vendar drugi del njega, ki čuti zelo močno odvisnost, drži človeka nazaj in takšno mučno stanje zastoja je res grozeče za sesutje sistema. Ampak niso samo ti problemi odvisnosti, psihološke odvisnosti, razlog, zakaj mnogi ljudje ne živijo zdrav odnos in ne odidejo iz odnosa, ampak mogoče tudi neke druge egzistenčne nuje, kot so trije otroci, nezaposlenost, ni možnosti bivanja, ki je druge in tako dalje. Ali pa bolezen samega partnerja. Vendar, na drugi strani, veste, imate, ko govorimo o razlogih ločitev ali pa razveze, imate ljudi, ki se v današnjem času zelo hitro ločijo ali pa odidejo iz odnosa, to rečemo, kak malo zagusti, že grejo. Skratka, gre za ljudi, ki
niso pripravljeni se prilagajati, sklepati kompromise, odpovedati se nečemu, potrpeti, garati za odnos, skratka, narediti nekaj drugačnega v odnosu, ampak kak pridejo prvi konflikti, ko ti začneš od mene zahtevati, da grem pokositi travo ali pa paziti na otroka, ali pa da grem urediti kredit za hišo, ali pa da si da najdem drugo bivališče, ali pa da si poiščem službo in tako dalje. Običajno se recimo tam nekje pri 35-40 pari, ki so že v zakonu pa imajo deco, vsaj en partner ugotovi, da živi z nekom, ki nekak ni najbolj dozorel za partnersko zvezo, in ko začne od njega zahtevati, da naj vendarle začne biti odrasel partner, takšni v parih takih konfliktih pogledajo, ja, pa kaj ti od mene zahtevaš, pa pusti me pri miru, nehaj mi gušiti, tak veste, po domače, pa jaz grem raje z svojim prijateljem na pir ali pa skaditi kaki joint ali kaj takega. Skratka, ugotovimo, da živimo z enim takim infantilnim, nezrelim človekom, ki življenje in odnos bolj vidi z te plati uživaštva, hedonizma, imeti se lepo. In ko pride prvi otrok, potem ti ljudje običajno vidijo, da joj, kaj zdaj je to, jaz sem zdaj na drugem mestu, da sem ta druga violina, pa nimaš ni časa za mene, pa to ni več ljubezen, pa brez veze. Ne gleda to, ali je to en otrok, ali dva otroka, ali tri otroci. Takšni ljudje običajno, ko postane tak prenaporno in preveč zahtevno, ne, odidejo iz odnosa. Preprosto odidejo, ne, ne da bi se ozreli nazaj. A pa probajo spet nazaj priti, a pa te partnerke jih povabijo nazaj, pa da pridi, pa kdaj se boš spremenil in tak dalje in tak dalje. Ampak veste, tu gre za en problem, ki je danes dokaj razširjen v današnjem času pri relativno mladih ljudeh, predvsej pri fantih, ne, mladi fanti, ki v današnjem času sodobne permisivne vzgoje in razvajenih otrok zrastejo v ene take nefunkcionalne, uživaške, atraktivne, sicer zanimive dečke, mišičaste, sam petja, ampak ne dovolj zrele za eno resno zvezo in za odgovorno zvezo, ki to je. Tako da, ko nastanejo problemi, ti ljudje pobašajo šila in kopita in gredo po svoje. In običajno to ponavljajo. Tako da je danes, v današnjem času pri, recimo, mladih ženskah, tam nekje do 30, ko uspejo končati faks, pa se zaposliti in že imajo nekje svoj dom, takrat se začnejo spogledovati s tem, da bi pa mogoče oblikovali eno gnezdo, družino, potomstvo in veliko krat ugotovijo, kako jim je problem najti enega primernega dečka, več kot pa je to seksualnost, potovanja in užitki tega sveta. Na drugi strani pa, recimo, kar precej razširjen, zdaj ne vem, ali je to problem, ampak hočem reči pojav, da mnoge mlade ženske ali pa mlade punce, ki so tam nekje proti 30, ali malo več od 30, ko so študirale en faks, drugi faks, magisterij, doktorat, pa služba, pa karijera, pa avto, pa potovanja, potem pa začne naenkrat začne ugotavljati, da biološka ura tik-taka nekje, pa 35, pa kje so za deca, pa mož, in takrat so običajno tak malo prestrašene, včasih celo anksiozne in bojijo se, da so zamudile nekaj, kar je zelo pomembno, ta generativna funkcija ženske, da bo enkrat potomna. In je v takjeni stiski časih osnovna napaka to, da poskušajo na hitrca najti kakega moškega in se dostikrat tudi zgodi točno to, kar sem malo prej povedal, da naletijo oziroma da poiščejo takega atraktivnega uživača. Še en tak kar pogost pojav je to, da marsikateri ljudje danes niso dozoreli pravilno razumeti konflikt v partnerskem odnosu in seveda, če ne razumejo pravilno konflikt, če ga doživljajo na osebni ravni, se običajni vsakodnevni konflikti, ki so nujno vsakega odnosa, lotevajo tako, da ga doživljajo na osebni ravni in ga prešaltajo na otroško sceno, peskovnik, kjer se vse živo dogaja samo ne primerno reševanje konflikta. In takšni ljudje, taki pari, običajno
se hitro zarolajo v krizo odnosa, zato, zakaj? Zato, ker so neuspešni pri reševanju konflikta in to postane eno kronično nezadovoljstvo, ki je pogosto razlog za pomislek, aha, zdaj pa je čas, da gremo na razen, pa s tabo se nič ne da dogovoriti, pa s tabo tudi ne, pa kdaj se boš enkrat spremenil, kdaj se boš ti in tak dalje in tak dalje. Skratka, področje konflikta je izjemno pogost razlog, zakaj mnogi pari, kljub temu, da se imajo radi, se odločijo, da grejo na razen. Ne? Naslednje področje, ki je kar precej v današnjem času, glede na to, da smo dan danes v večji meri vsi tako seksualno osobojeni, je nezadovoljstvo v partnerskem odnosu z najino spolnostjo, pri kateri je enako tako pri drugih, vseh drugih aspektih. Veste, mi ne pridemo na svet s tem, da smo se že naučili umetnosti seksualnosti, ampak se sproti skozi razvoj učimo in potem, ko se mi dva združimo, zbližamo, potem hitro ugotoviva, da koliko je tebi spolnost pomembna, se razlikuje od tega, koliko je meni pomembna. Oziroma, to, kako ti si predstavljaš prakticiranje spolnosti, se razlikuje od tega, kako si jaz predstavljam, kako se prakticira spolnost. In potem vidiva, da so na dveh bregovi. In spet potem jaz želim, da ti tudi verjameš in misliš, da je tebi seksualnost pomembna toliko, kot je meni, a ti misliš, da moram jaz tako misliti kot ti, da mi ni tako pomembna. In so spet tam. Skratka, rada se imava, šeca sva si, vendar to ni dovolj, ker so veliki problemi okrog seksualnosti. In tukaj imate potem, če sem jaz nezadovoljen na enem področju, ti na drugem ali pa na večjih področjih, se tudi v današnjem času kar pogosto zgodi, da saj en partner pokuka izven zakonske zveze in poskuša najti ali zadovoljstvo, razumevanje, ali spolnost, ali pa kakšen drugi aspekt odnosov pri drugih ljudeh, se pravi tretjih in potem se začne dogajati, ali je to skok čez plot, ali je to paralelna zveza, ali je to promiskuiteta, odvisno zdaj od problematike, kar je zelo pogost razlog, zakaj pari hitro pomislijo, da je konec odnosa, da mnogokrat tudi, če človek kdaj naredi kak spodosljaj tipa seksualnosti ali pa zaljubljenosti ali pa navezanosti na nekoga tretjega, vidijo to kot katastrofo in nekaj nepopravljivega, nekaj neoproščenega in se odločajo za razvezo. Čeprav je mnogokrat nekateri ljudje uspejo nekak spregledati in videti, da spodosljaje na bilo katerem področju življenja se lahko zgodi marsikateremu človeku. Zakaj? Zato, ker vsak od nas ima v sebi enega notranjega otroka oziroma celi vrtec, iz katerega včasih odreagiramo, ne da bi to mi kot odrasli odgovorni ljudje stvarno hoteli. Zakaj? Zato, ker čustva, ki jih takrat doživamo iz enega dela nas, ki je neko naše razposajeno divje, neodgovorno dete, ki se želi posladkati, včasih to odreagiramo, tudi če to mislimo resno, da nočemo. Zakaj? Zato, ker je tam več čustvene energije. In potem se kesamo, opravičujemo, počutimo krivi in skušamo to popraviti, ampak nekateri pari to ne razrešijo in se razidejo, nekateri se pa lotijo tega na način, da vidijo, da je ravno to, kar si ti naredil ali pa jaz naredila, mogoče nek simptom ali pa nek pokazatelj, da mogoče v najnem odnosu ne štima se tako sem si jaz mislila ali pa mislila in mogoče priložnost, da malo prevetriva na en odnos in pogledava, če sva midva pripravljena malo več potem na tem podelati in rešiti odnos. Skratka, jaz sem naštel zdaj par teh najbolj pogostih razlogov, zakaj ljudje trpimo odnosu, zakaj smo nezadovoljni s partnerskim odnosom, zakaj najni koncepti nekak niso usklajeni in da je potem nujno, da prideva v krizo. Pari, ki se imajo dovolj radi, ne, oziroma pari, ki so uspešni, njihova skrivnost je nič kaj drugega kot to, ni point v tem, da so ona dva mata silno rada, ampak gre predprosto za to, da jaz in ti imamo podobne koncepte, podobne predstave v partnerskem odnosu in seveda podobne mušter o tem, kako živeti te vrednote v odnosu.
To je skratka nekje en recept uspešnosti, plus seveda pravilno razumevanje konflikta in seveda eno dovolj zrelo reševanje konfliktu. Vendar, ne glede to, zakaj pride do ločitve oziroma da se vsaj eden odloči, da gre stran iz odnosa, se zdaj zastavlja vprašanje, kako se pari ločujemo, kako se ljudje ločujemo v partnerski zvezi, v odnosu ljubezni. Skratka, tu imate celo plejado različnih vzorcev, ki jih lahko na nek način povežemo ene skupine, ene skupne lastnosti parov, kako se pari ločujemo. Na začetku sem obljubil, da vam bom povedal to moje razumevanje. Eno je formalno se raziti, ločiti ali pa razvezati, kako hočete, bilo kateri pojem lahko uporabljamo. Drugo je to, kako se mi psihološko razvežemo. Se pravi, eno je to, da jaz odidem od tebe, spakiram dva kufra, pa grem moji mami, ali pa si najmem kako stanovanci in grem in poskušam zaživeti, ker s tabo ni zaživeti. Ne? Drugo je to, ali sem se jaz, oziroma ali se jaz psihološko, emocionalno razvezujem oziroma ločujem. To je silno pomembno, da razumemo. Mnogi ljudje se razidejo, ločijo, formalno, fizično, ne živijo skupaj, ali pa se tudi ločijo v skupnem domovanju, vendar se psihološko nikakor ne zmorejo ločiti. Še naprej so psihološko v odnosu, ne pomeni, da so v odnosu ljubezni, ampak so lahko v odnosu z razvezanim partnerom, z neprijetnimi čustvi tipa jeze, zamere, užaljenosti, besa, prezira, celo sovraštva, ljubosumja, skratka, včasih izjemno močnih, destruktivnih, neprimernih čustv, zaradi katerih ljudje dolgo, dolgo časa ostajajo psihološko, emocionalno zvezani in si potem lahko leta in leta nagajajo. Skratka, nekateri ljudje se uspemo ali pa uspejo dovolj civilizirano, ampak takih je po statistiki najmanj, ki se uspejo tak, veš kaj, draga moja, mislim, da nama ne gre, hudo mi je, jaz te imam rad, pa ne gre to, pa večkrat smo poskušali, greva mi dva vsak sebi, pa probamo ostati v nekem odnosu, ker sva mi dva dolžna skrbeti za najno potomstvo. A si ti za to, pa sem, hudo mi je, Skratka, ena taka približna, odrasla, civilizirana dogovorna ločitev, pri kateri dva, če nimata potomstva, se lahko odločita in se zarazidita in vsak sebi in to je to. Lahko ostaneta prijatelja, lahko ostaneta v enem korektnem odnosu, predvsem zaradi tega, ker če imata potomstvo. To sta dolžna. Vendar, tako kot sem pripovedal, takih parov je najmanj, veliko več je tistih, ki se zelo stežavo ločujo in tudi, ko se ločijo, so to silne drame, ljudi, ki so zvezani na zelo različne, poglobljene, take patološke načine. Najbolj tragično je to, da mnogi pari svoje otroke čustveno zlorabljajo tako, da že v obstoječi neprimerni trpeči zvezi otroke zlorabljajo tako, da so otroci pogosto tamponcona, poštari, da prenašajo komunikacijo od enega do drugega, da otroci imajo vlogo umprofora, se pravi, da skušajo miriti, lepiti odnos, skrbeti za vzdušje, pa igrajo dvornega nočka v družini in tak da in dalje. Se pravi, veliko teh izjemnih družinskih vlog, ki jih otrok igra, ne da bi jim bil dorasto. In to gre za tipično čustveno zlorabo najmanj enega starša. Če pa to oba delata, potem je toliko bolj tragično. Skratka, seveda, teh čustvenih zlorab je na mnogih področjih pri odraščanju in zdaj tak, če vsaj en starš ima problem ostati brez drugega starša, sploh če je to recimo tisti partner, ki zapušča nekak po logiki, ne ljubi več, tisti, ki ostaja, ki je zapuščen, pa po tej logiki bi naj še ljubil in po tej definiciji bolj trpi kot tisti, ki odhaja in običajno takšni so pogosto
zelo žalostni, lahko so depresivni, lahko so anksiozni, lahko doživljajo to kot konec sveta, kot izgubo smisla, izgubo temelja. In je to stanje, ki je izjemno trpeče za nekatere ljudi. Nekateri ljudje pa po razvezi skušajo ohranjati na nek način odnos tako, da tudi, če se odločijo za neki odnos, v katerem najdejo neko tolažbo ali pa olajšanje, počnejo to tako, da ta novi partner je samo en taki surogat oziroma en približek, nadomestek tistega, ki jih je zapustil. Kar seveda ta novi partner hitro ugotovi in vidi, da je bleda senca nekoga, ki je ves čas na dnevnem redu pri tem partnerju. Skratka, eden od načinov odhajanja iz odnosa pri nekaterih ljudeh je tudi ta, da ljudje pogosto imajo en taki vzorec, seveda za taki vzorec je potrebno najmanj dva, da odideš, pa prideš nazaj, pa odidem, pa pridem nazaj, pa odideš, pa pridem nazaj. Skratka, gre za en ponavljajoč vzorec, eno igro, v katerem dva vsakokrat, ko je malo močnejši konflikt, ko se mi dva ne razumeva, ko se kregava, ko se ne ljubiva, ne? Potem jaz spakiram, pa grem in potem po treh dneh se običajno dogaja tako, da je vedno en partner, ki spostavlja stik, pa kaj se ti greš, pa daj pridi, pa otroci te pogrešajo, pa sem pa tja, pa jaz pridem nazaj, pa čez tri mesece spet in tako dalje. Lahko so to ti časovni intervali mnogo daljši in časi trajajo po nekaj mesecev, mogoče kako leto in potem spet nazaj. Tudi še en tak zanimiv vzorec je možen pri nekaterih ljudeh, da tudi ko se razidejo, potem se na nek način iščejo leta in leta in ostanejo samski 20, 30, 40 let in vsako toliko časa poskusita nek približni odnos, pa se on priseli, pa pride, pa en teden zdrži, pa spet gre nazaj. Tako da običajno taki pari živijo ta scenarij trenutčice in čakajo in venejo in si ne omogočijo neki novi drugačen odnos. Skratka, zelo osiromašijo svoje življenje za tak, to vrstni odnos. Prej sem omenil, da so otroci pogosto kaj bi rekel, teren, preko na katerem se dva, ki se ne razumeta, ki se ne zmoreta dovolj primerno raziti, pogosto tudi po razvezi tarča enega maltretiranja, zasledovanja, trpinčenja, ogovarjanja, skratka sovraštva, da starš, pri katerem otrok ostane, tako prefinjeno mrzi, se pravi sovraži starša, ki je odišel, sploh če je to isto spolni starš oziroma otrok, ga dostikrat primerja z tistim staršem v negativnem smislu skozi prezir in sovraštvo in to je zelo, zelo škodljivo, v bistvu tragično škodljivo za otroka. Zakaj? Zato, ker otrok zelo potrebuje isto spolnega starša za identifikacijo, za spolno vlogo, za kasnejše življenje. Skratka, nekateri pari to delajo na ene take prefinjene načine, da onemogočajo stike, da jih prepovedujejo, potem, da si zelo borijo preko sodišča sodnih izvedencev in tak dalje za deljeno skrbništvo v tem smislu, pa skušajo omogočiti kao enakovredno dva bivališča, dva gnezda za otroke ali pa za otroka in potem se otroci ono selijo sem pa tja, sem pa tja. Skratka, ne dovolj pomislijo na to, da je njihova dolžnost in skrb vedno, vedno korist otroka in da je njihova dolžnost, da se dogovarjata, da je vedno otrokova korist normalnega psihofizičnega razvoja, tisto, kar je prioriteta. Vendar infantilni, nezreli, nedovolj nezreli partnerje oziroma starši tega ne vidijo. Zakaj? Zato, ker so pri razvezi sami psihološko mali otroci in tu je potem lahko cela
cela rajda neprijetnih čustev, sploh teh otroških nezrelih čustev, zavrženosti, neljubljenosti, nič vrednosti, sovražnosti, ki so pri nekaterih ljudeh izjemno, izjemno močna, tako da ljudje potrebujejo neko slamnico, preko katere se borijo, da dobijo spet na nek način neko priznanje od partnerja, s katerim so se razšli. Seveda, zakaj? Zato, ker mnogi partnerski odnosi slonijo na enem psihološkem mehanizmu, kjer drugega ne doživljata kot ti si odrasel človek, ti si odrasel človek, ampak da je to pogosto krat, jaz se doživljam kot eno majhno otrok v odnosu do tebe, ki si starš, ki mene moraš razumeti, skrbeti za mene in tak dalje in tak dalje. Zato ni čudno, če slišimo pogosto krat o nekaterih ljudi, da v partnerski zvezi iščejo varnost. Veste, da on, dobro, to je evolutivno mogoče ok, ampak ne v tem psihološkem smislu, da jaz kot funkcionalna odrasla oseba čutim, da ne morem brez tebe preživeti in če me ti zapustiš potem dup depresivnost ali pa huda depresija, kar je tudi pogosto. Nemalo krat tudi samomorilnost. Skratka, to, kar sem jaz vam hotel v teh 15-40-50 minut, ker baje moramo zdaj zadnjih nekaj minut rezervirati za vaše vprašanja, sem želel tak približno preleteti in orisati to, zakaj se mnogi pari razidejo, zakaj ne zmorejo obdržati ali pa ohraniti ali pa poglobiti neko partnersko zvezo in kako to počnejo kasneje. Seveda, teh vzorcev, teh prefinjenih vzorcev, v kateri se vsaj eden muči in trpi po razvezi, je veliko. Danes nam čas žal ne omogoča tega, da bi se jaz tak počasi in na dolgo razpričal temu skupaj z vami, kar v bistvu počnem na delavnicah ali pa več od njih predavanjih, kjer v bistvu zmoremo tako poglobljeno o tem delati, da si ljudje bolj globje pogledajo vase in odpre oči in mogoče najdejo sebe in mogoče najdejo tudi kakšen nastavek, da bi lažje shajal v partnerskih odnosih, oziroma da bi pravočasno začeli nekaj delati in rešili odnos, oziroma, da bi se bolj civilizirano in bolj zdravo razšli. Tako da, jaz sem približno na tem mestu, to je to, zdaj pa, če imate zadnjih 10 minut za vprašanja. A smo za to? Evo, odlično. Prišlo je kar nekaj vprašanj. Okay. Tako da lahko začnemo kar s prvim. Ne slišim, zvok si izklopila, Urška. Ja, me slišite? Zdaj boljše? Slišite? Ali pa sem jaz? Preverite, prosim, če... Ne slišim. Ne slišite. Ker je pri njej ono za zvok je dol dala. Ne slišim. Kaj mogoče tu? Ni, ne? Jaz mislim, da bi se me moralo slišati, ker imam načeloma vse prižgano na zelo glasno. Me zdaj mogoče slišite? A se slišiva? Ja, jaz vas odlično slišim. Vi mene? Jaz ne slišim. Ker je tu pri njej tak, oni stolpiček za zvok, za glas, je križice naredil. Urška, pri tebi sem videl, da se na tistem stolpiču za zvok, za glas, za ton prekrižal.
Te ostali slišijo? Te slišijo? Samo jaz te ne slišim. Tu je. Tu, naprej. A se slišimo? Ja, me slišite? Evo, zdaj pa ja. Okay. Odlično, super. Gremo. Odlično, gremo hitro na vprašanja. Super. Prvo vprašanje. V koliko primerih se oseba ne odloči za prekinitev zveze zaradi navade, ker so enostavno navajeni takšnega življenja in se bojijo začeti na novo? Evo, prvo vprašanje. Ja, v velikih primerih. Veliko je primerov, ampak ne gre za navado. Veste, to je mogoče, gre za vzorec. Gre predvsem za trdovratne psihološke mehanizme, zaradi katerih ljudje niso, da doživljajo, da niso zmožni. In ostaja v zvezi, tako kot sem prej povedal, ne glede na to, koliko trpijo. In ne glede na to, koliko celotni družinski člani trpijo, ker običajno je to celi sistem. Veste, ne trpi samo en človek v zvezi, ampak so zajeti cel sistem. Mož, žena in otroci. In mogoče še kdo, če živi z njimi. Okay? Okay, super, hvala. Naslednje vprašanje. Kakšna je uspešna komunikacija v odnosu, ki lahko obvaruje pred razhodom? Da, jaz sem zdaj v soboto imel eno predavanje na temo komunikacije v partnerskem odnosu, 3 ure. Moje osnovno sporočilo, kaj je uspešna komunikacija, je komunicirati tukaj in zdaj. Kaj to pomeni? Da slišim oziroma poslušam, kaj mi govoriš, in ne toliko, kako mi govoriš. Se pravi, da stvarno poslušam, kaj mi hočeš povedati. Ne pa, da vrtim svoje neke otroške filme iz svoje preteklosti. Takšna komunikacija 100% zaide v krizo. Če te slišim, kaj mi govoriš, potem sem tukaj. In če ti to isto počneš, potem se ne mora mi dva znajti v eni minuti v peskovniku. Ok? Ok, super, hvala. Naslednje vprašanje. V začetku ste govorili, da med zaljubljenostjo posameznik ustvari idealno sliko izbranega partnerja, katero projicira svoje lastne komplekse. Lahko to malo bolj razložite? To človek ne ustvari na začetku zveze. To človek nosi v sebi od nekdaj. Spravi, gre za ene komplekse, ki se nahajajo v našem enem delu psihe, ki mu rečemo arheopsiha, ki je shranjeno najmanj 2, se pravi idealizacija drugega skozi odnos, ta primarni odnos z materjo, in seveda drugi mehanizem je ta konstrukt, ki smo ga mi zahodnjaki gradili tisočletje s pomočjo romanov, predstava romantični ljubezni, hollywoodskih filmov in tak dalje, to, kar je zelo popularno. In mi imamo eno tako zelo kompleksno sliko, kakšen drugi bi mogel biti, ne? A v resnici je to en taki primarni narcisizem nas samih, tako da mi projeciramo sebe. Tako da jaz ne morem videti tebe, ampak to, kar jaz verjamem, da si. In ne vidim tebe kot realno osebo. V prvih konfliktih, ko se to razblini, potem je razočarenje nujno. Okay? Tak na hitro. Super, hvala. Dobro. Bi lahko rekli, da je uspešen partnerski odnos tisti, kjer sta partnerja tudi najboljša prijatelja? Pa je, veste, ampak prijateljstvo je itak oblika ljubezni. Razlika med prijateljsko in partnersko ljubeznijo je samo v tem, da partneri še imajo spolnost ukalkulirano v odnos. Prijatelji pa ne. Tako da, veste, to je odnos ljubezni. Okay. Tako da jaz ne vidim neko razliko. Razumete? Okay. Okay. Super. Naslednje, kako pogosto so za vključitev terapijo, za ločitev, razhod vzrok težave v spolnosti? Kar pogosto, s tem, da se običajno v vsakem partnerskem odnosu kombinira več težav. Spolnost, recimo, je lahko problem, ampak pride na dan šele, ko se dva v partnerski terapiji dovolj sprostita, ko so pogoji zaupanja, sprejetosti in enega prijetnega vzdušja, ko vsaj en partner uspe spregovoriti o tem. Nekateri pa kar pridejo, pa prvič rečejo, mi dva se ne razumemo v spolnosti. Običajno je samo en od simptomov. Ok, super, hvala. Pa naslednje vprašanje. Kaj storite v primeru, ko ima eden v paru verjetno osebnostno motnjo in se ni pripravljen udeležiti terapije, torej za obravnavo osebnostne motnje?
Ja, to vprašanje sem dobil tudi v soboto na tistem predavanju. Veste, to je zelo trdovratno. Danes je veliko ljudi, ki trpijo z različnimi oblikami osebnosti motnje, ker je to razvoj človeštva in odnosov še v tej smeri, tako da je v partnerskem odnosu to sila problematično. Zakaj? Zato, ker terapije je problem v tem, da je v lep čas procesa človek, ki trpi z neko osebnostno motnjo, ni zmožen distance oziroma uvida v lastno problematičnost, razvoj v problematičnost lastnega vedenja, čustovanja, mišljenja, sploh prepričanj, in se dosti krat tak branijo s projekcijami, ti si kriva, nisem jaz in tako dalje. Vedno najdejo razlog za svoje trpljenje pri drugih ljudeh, ne pa pri sebi. Tako da je to običajno dolgotrajni proces v terapiji ali pa tudi to, da se pogosto konča neuspešno, da recimo tisti, ki ne zdrži tega procesa, odide in da tisti partner, ki koliko toliko zmore procesa, se odloči pa sam dela naprej. Okay, super, hvala. Pa naslednje vprašanje. Kako vedeti, kdaj vztrajati pri odnosu in kdaj pri ločitvi? Sploh, če ne gre za hude težave, različne odvisnosti, kakršnokoli nasilje in ni vključenih otrok? Torej, kako zelo kompleksno vedeti? Vprašanje. Ja. Jaz ne vem. Jaz to ne vem na mesto drugih. To se vedno drugi ljudje skozi proces odločanja, veste, ker ko začne človek tehtati med delom sebe, ki hoče iti stran iz odnosa, in delom sebe, ki hoče ostati v odnosu, je to vedno ono plus, minus, plus, minus, plus, minus, vendar v odnosu, kjer je prezir, sovraštvo, fizično nasilje, bilo katera oblika zasvojenosti, ali je to alkoholizem, narkomanija, gemblanje in tak dalje in tak dalje, gre za hujšo patologijo in tam je ali pogoj zdravljenje, pa mi dva delava, ostanemo skupaj, ali pa konec. Veste, vendar, mnogi ljudje se predolgo odločajo in v tem predolgem odločanju zapravijo dobršen del svojega življenja. Tako da tam, kjer je hujša oblika patologije, je treba radikalno posečiti potem, ali je to, ali zdravljenje, ali pa konec. Hvala. Ampak kdaj se odloči, to pa res ne znam. To je včasih dolgoletni proces. Da. Hvala. Je še kako vprašanje? Ja, pa naslednje vprašanje, kaj so temelji zdrave zveze? Da, osnovno lepilo je, imemo se rada, da se ljubiva. To pomeni, da si ti za mene dragocena in jaz za tebe dragocen. Vendar, to ni tisto idealizacija pa strast do konca pa do neba, ampak tisto, kar jaz pogosto rečem, ljubi me malo, če me hočeš dolgo ljubiti. Drugo je pa to, da mi dva imamo možnost dolgo, na dolgi rok potovati skupaj v prevoznom sredstvu ljubezni, če imamo približno podobne predstave, kaj partnerska zveza je, da imamo podobne predstave o tem, kaj je meni pomembno, kaj je tebi pomembno, ne, in kako se to živi. Tu vključujemo tudi spolnost. In še en zelo pomemben steber ene dolgotrajne uspešne zveze je, da znava midva pravilno razumeti konflikt in se bo odraslo lotevati reševanja nekih konfliktov. Ne vseh, ker ni nujno, da rešujemo vse konflikte, samo neke, tiste, ki so na lestvici bolj pomembne. Ampak ne pomeni tudi to, da nekih konfliktov sploh ne bomo rešila, pa je lahko zelo, zelo pomembno. Recimo, ali bova imela otroka, ali pa ne. Ops, kaj pa zdaj? Jaz ne želim, ti želiš. Okay. To je to. Hvala. In še zadnje vprašanje, ki je prišlo. Kako se ločiti od osebe s prikrito narcistično motnjo, ki je partnerja spretno varala več let, ne da bi slednji vedel za to? Pa ločimo se tako, kot se ločuje, da odidemo. Da spakiramo kufre in gremo. Ali pa, da se človek, če je res ugotovljena narcistična motnja, da gre v 10-letno terapijo. Po tamalem.
Veste, kaj je, to sem mogoče pri en stavek, dva, treba povedati, da je danes narcisizem zelo razširjen v sodobnem svetu, tako da je, kaj je problem narcisistične osebnostne motnje v odnosu, sploh v odnosu ljubezni. Problem je v tem, da ti ljudje nimajo kapaciteto za sočutje, empatijo, skratka za ljubezen. To so ljudje, ki jih treba škrmiti, hvaliti, maziti, brezpogodno imeti rad, a dobiš nazaj drobtinice. Tako da to mnogokrat ljudje prepozno skapirajo, seveda, to sem govoril, ono, atraktivn, lep, mišice, pameten, seksi, ima dosti denarja, dober avto, ta. Ampak potem pa, ko čez leto, dve, vidimo, da bi mi tudi nekaj imeli v odnosu, vidimo, da nimamo kaj dobiti. Če v košari, kjer bi trebala biti hruške, imamo par krompirjev. Super. Prišlo je še eno sporočilo, na katerem piše: bravo, Milenko, super predavanje, izčrpno in zanimivo. Temu bi se pridružila tudi jaz. Spoštovani Milenko, zahvaljujemo se vam za zanimivo poučno predavanje. Hvala, da ste se odzvali na naše vabilo in ste pripravili tako zanimiva spoznanja na temo ločitve, razveze. Tako da vam v imenu organizatorjev želimo vse dobro pri vašem nadaljnem delu. In srečno. Bila mi je čast, hvala vam. Hvala, da ste bili z mano, še kdaj drugič. Lep dan še naprej. Enako, srečno. Srečno.